Abundancija je krema, ki prinaša obilje v vaše življenje. To je energijska krema, ki aktivira vašo korensko čakro, ki je tudi na dlaneh in podplatih, zato priporočam, da se namažete ne samo po obrazu in vratu, ampak tudi na stopalih, nogah, dlaneh, rokah in tudi zadnjici. Še posebej, če vas zebe v noge in roke ali pa vam materialno stanje niha. Abundancija je torej tista krema, ki prinaša življenjsko energijo v vaše telo, da se lahko odprete obilju na materialnem nivoju. Afirmacija: sprejemam vso obilje v svoje življenje. Barva, ki vas pri tem podpre, rdeča.